Odkrivamo manj znane kotičke slovenskih občin, spoznavamo zanimive sogovornike, krajevno zgodovino, etnološko dediščino in naravne znamenitosti. Dobrodošli v oddaji Zlati ključi. Ingrid vsak teden v treh oddajah išče namige in zlate ključe, na katerih so uganke za gledalce. Tri oddaje, tri uganke, tri besede, ki tvorijo nagradno geslo. Tega pošljete na našo Facebook stran in tako sodelujete v nagradni igri. Če ste pustolovci po duši in iščete idejo za izlet ali oddih, se nam pridružite v odkrivanju Slovenije. Jupi, končno so me koordinate napotile na obalo. Kljub temu, da je naša obala zelo majhna, pa priznam, da se še posebej za vikende zelo rada odpravim. Danes bomo raziskovali občino Izola. Ne vem, če veste, ampak Izola je včasih bila otok. Danes je posebej znana po svojem dobrem oranžnem vinu, raznih prireditvah, vodnih aktivnostih in lepih plažah. Moram priznati, da vedno znova rada raziskujem nova mesta, nove občine, še posebej, če se nahajajo ob morju. Izola je živahno mediteransko mesto, ki je posebej znano po prisrčnosti in prijaznosti domačinov. Prej pa sem že opazila tele oznake na tleh in me prav zanima, kam me bojo pripeljale, tako da grem kar pogledat. Dobrodošla. O, živjo. Pozdravljena, moje ime je Gregor in danes te bom povodil po našem lepem morskem muzeju v Izolani, v hiši morja. Ja, do vas so me pripeljale tiste modre puščice na tleh. Kaj pa Izolana pravzaprav je? No, seveda dobrodošla v Izolani, me veseli, da si jo lahko našla po teh naših lepih puščicah. Izolana je tak en majhen butični muzej in vsebuje vsega po malem. Prvo nadstropje, v katerem se nahajamo zdaj, je posvečeno gospodu, ki je tamle odzadaj za tabo na sliki. Ime mu je Marcel Blažina, bil je zelo dober modelar, tako dober modelar, da si je seveda zaslužil prav svoje nadstropje. No, Ingrid, če pa izpostavim tiste najbolj zanimive ladje v tem prostoru, je pa to seveda ladja Krištofa Kolumba z imenom Santa Maria. Prav s to ladjo se je pred 500 leti odpeljal na drugi konec sveta in odkril nov kontinent. Seveda še posebej zanimiva je pa tale naša ogromna velika trgovska ladja. Našim gostom rad povem, da če so bili v Kopru in če so videli te polne ladje, polne kontejnerjev, je pa to čudovit primer ladje pred industrijsko revolucijo, ki nam prinese, če karikiram, ko kaj naročimo z Kitajske. In v kakšnem razmerju potem so te ladje? Zdaj, težko govorimo o razmerju, lahko pa samo povem ti, da gre za pravilne pomanjšave. Se pravi, Marcel Blažina je bil sploh ta oseba, ki je uporabljal načrte pravih ladij in potem jih pomanjšal. Tukaj imamo primer večkratnika 288 oziroma 24. Tako da 24 krat manjše ali pa 288 krat manjše ladice. Kaj pa se da še pri vas videti? Tako, zdaj se nahajamo tako v pritličju oziroma prvem nadstropju, potem pa imamo zgore še drugo nadstropje našega muzeja. Drugo nadstropje muzeja je povezano pa zgodovino Izole. Namreč v Izoli smo znani po Delamarisu in včasih tudi tovarni Argo. Seveda večina tistih, ki bo gledala to oddajo, najverjetne se spomne velikega dimnika, ki kraljuje nad Izolo in ga vsi poznamo. Prav ta dimnik je prizorišče tovarne Argo, kjer so včasih predelovali in konzervirali ribe. V zgornjem delu muzeja tako bo lahko videla, kako so to pridne gospodične počele, najprej ročno, potem pa je že bil cel proces avtomatiziran. V zgornjem delu muzeja si bo lahko gledala embalažo, ki so jo pri tem uporabljali, vendar ne samo to. Glavna atrakcija pri naših otrocih je pa simulacija plovbe po morju. Gre za tako čudovito kabino ribiške ladje, v katero se lahko otroci usedejo, malo pošofirajo z volanom, si ogledajo kompas in se poigrajo z radijem. To bi si pa z veseljem šla pogledat. No, popojediva, lahko ga greš za mano. Oh, wow. Kaj pa je to? Evo, tukaj le te čaka pa naslednji namig. O, super. S
Tiskalnica oljčnega olja. A, to bo pa najverjetneje torkla, tu se boš peljala pa malo 10 minut ven iz Izole, vendar preden nadaljuješ s tiskalnico, bo stopila še do Luce, pa ti bo ona še neko lepo skrivnost izolsko predstavila. Super, hvala, Gregor. Hvala tebi. Evo, tudi čau, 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 Luca. Mi je rekel Gregor, da mi boš nekaj povedala o izgubljeni izolski skrivnosti. Ja, tako je. Izolana je tudi vstopna in izstopna, torej zadnja točka pozabljene izolske skrivnosti. To je ena taka zanimiva outdoor adventure pustolovščina izolska, prek katere odkrivaš izolsko kulturno dediščino, pa še marsikaj zanimivega. Verjetno bom katero izmed njih srečala tudi na svoji poti. Ja, tako je. Točke je v bistvu 11. Na vseh teh 11 točkah naše obiskovalce oziroma igralce čakajo različne naloge, izzivi, rebusi, premetanke. Če se ne motim, boš ti danes srečala oziroma spoznala dve. Eno je Manzioljeva palača oziroma wine bar in pa Bezengjeva palača, kjer se nahaja Danteva inštalacija. Se že veselim raziskovanja tele skrivnosti in pa mesta nasploh. Super, tudi mi. Naslednjič pa pridi še po tablico. Hvala. Čau. Pozdravljeni! Živjo! Živjo! Iščem stiskalnico olja, pa predvidevam, da je tukaj zdaj ni več, ampak je bila pa včasih. Res je. Tukaj je bilo v bistvu pred 150 leti, leto 1862, se je v bistvu ta stavba zgradila in je bila tukaj na prvih stiskalnic oljčnega olja, tako da ima neko tako zgodovinski pomen ta hiša. In sicer je bila stiskalnica v te velikem kamnitem prostoru in tam spodela pa ena taka štala, kjer so v bistvu tej osli spali. Včasih je bila tukaj stiskalnica, zdaj pa kot voham lahko odlične specialitete, je tukaj gostilna. Kakšno ponudbo imate? Ni prav tipična, ne? Tako, res je. Bomo se malo pogovorili o naši ponudbi, pa se bomo kar usedla. Uh-huh. Evo, izvolite. No, hvala. Hvala. Tako, res je. Mi dva sem za ženo prevzela lokal, bom rekel, pred 9 leti. Mi smo takrat malo raziskovali, kakšno ponudbo, bom rekel, bi naredila. Pa glede na to, da je tle obala, morska, smo rekli, gremo pa malo kontra in gremo na mestno ponudbo. Ja, na začetku je bilo kar težko, ker vsi so pričakovali, da bo tle riba in pač ribe jedi. Ampak moram reči, da se je zdaj tole kar obrstvalo in smo zlani po našem meso, zorilnice našega masa in spoh po nas možaro. No. Od kje pa dobite sestavine za hrano in pa vino? Tako, zdaj za vino ni problem. Za vino imamo vinarja, ki že dolgo časa sodelujemo z njimi, tako da vemo tudi, da nadijo kako linije, mogoče samo za nas, tudi zran jedi, da sprobamo, kakšno vino bi pasalo. Tle imamo problem bolj pri meso. Zadnje čase, zdaj zadnje leto, dve, se zelo trudim, da bi imel slovensko meso. No pa zdaj zadnjih par mesecev sem kar zadovoljen. Sem najdel eno zelo dobro varianto in meso je sodovito, ljudje so zadovoljni, tako da upam, da bo to zdaj trajalo. Kako pa poteka zorjenje mesa? Tako, ene dve leti nazaj smo, bom rekel, kupili tudi hladilnik, kjer zorimo sami svoje meso. Moram se povezati z določenimi klavnicami, mesarji, kjer nam zagotavljajo dobro slovensko kvalitetno meso. Tako, zorilnica je v, mislim, hladilnik je v te velikem prostoru, tako da je tudi, bom rekel, da ga ljudje takoj vidijo, ko pridajo v gostilno. Mi, bom rekel, zorimo suho zorjeno meso, kar pomeni, da se meso v celem kosu zori v hladilniku in se iz njega vleče vlaga, voda. S tem se okusi bolj koncentrirajo. In meso je, bom rekel, malo bolj suho. To je ena varianta, to je izključno samo slovensko meso. In potem poznamo tudi tako imenovano mokro zorjeno, bom rekel. To pa je v podobnih hladilnikih kot to,
samo s to razliko, da je pa noter v vakuumski vrečki in da se ta voda, vlaga v mesu obdrži. In tisto meso je pa malo bolj sočno. Tako da imamo na eni strani bolj sočno meso, malo bolj mokro, in na drugi strani imamo pa to suho meso, ki je pa bolj koncentrirano, pa malo bolj, bom rekel, tudi posledično malo bolj kompaktno. Vidim pa tukaj na uniformi imate tudi Michelin napisano, ste dobili nagrado. Tako je, lani, oziroma ja, lani je prišel Michelin vodič v Slovenijo in takrat smo si želeli, da bi nek nagrado dobili. Nismo hoteli nobene prevelika nagrada, ker vsaka velika nagrada tudi pomeni veliko odgovornost. In s tem krožnikom smo tisto dobili, kar smo si želeli. Kaj pa gostje? Kakšni so vaši gostje? Odkud vse pridejo? So bolj slovenski, tuji? Jem tako rekel, mi imamo večinoma slovenske goste. Slovenske goste, ki hodijo k nam celo leto. Na to smo, bi rekel, ponosni, da so nam oni pač na prvo mesto. Res je, da sicer za julij, avgust, bom rekel, naše goste grejo na dopust, pa jih je, bom rekel, malo manj, posledično zdaj zato pride malo več turistov. Ampak to se recimo tudi po tej času, tej korona pozna, zato ker slovenski gost je tukaj in pride k nam in mi smo za vsakega, bom rekel, najbolj veseli za njega, da nam zapolni gostino to takrat, kot drugih, kot tujcev ni. Tukaj pa sem že tudi opazila žar. Kaj boste kaj dobrega spekli? Tako, res je. To je naš žar, ki smo ga rekel mene. Takoj, ko smo štartali s gostilno ženo, smo v bistvu ta žar smo ga naredili, to, kar je zdaj. Zato, ker smo rekli, da bomo imeli mesno ponudbo. In smo rekli, da ne moramo imeti zdaj neke klasične ponudbe, ko imajo vsi. Tako da v bistvu od mesa imamo samo vrhunske stejke, ki jih pripravljamo tle na žaru. In pripravljamo, jaz sem zelo ponosen na to, da je v bistvu vse na drvih, da ne uporabljamo nobenega ogla, niti nič drugega. Tudi okus tega dima je drugačen, kot po oglu. Bi še kar malo poklepetala z vami, ampak žal moram naprej, tako da bi potrebovala naslednji namig. Tako, jaz mislim za namig, vam bi do tukaj povedal za kako krajinsko fotografijo, da se boste malo ogledali naše korte. Tako, zdaj pa ta čas, preden greste, smo pripravili eno morsko zadevo, tako da nismo samo mestna restauracija, imamo tudi ponudbo morskih specialitet, sicer v manjšem obsegu. Tako da dole sem pripravil brancino karpačo z jagodo in pomarančo. Zelo svežilna poletna zadeva in zraven vam bom postregel našo hišno malvazijo. Tako, da se boste nabrali moči za krajinsko fotografijo. Dobar tek želim. Super, hvala. Živjo! Čau! Delaš krajinsko fotografijo? Delam, se trudim. Kako pa je to delati v teh krajih? Zelo lepo, Obala in Istra je super območje za krajinsko fotografijo. Je pa ta čas trenutno malo neprimeren, tako da jaz sem trenutno na ogledu, kajti trenutno ni v tistih pravih pogojev. Kakšni pa so pravi pogoji? Ja, dejansko se treba ozirati bolj na to, da prideš zvečer ob sončnem zahodu ali pa zjutraj ob sončnem vzhodu, takrat so tiste lepše barve, bolj nežne. Trenutno pa sem na ogledu, tako da bom lahko dobro splaniral tisto dobro fotografijo v pravem času. A mi lahko poveš kakšen namig za dobro krajinsko fotografijo? Kot rečeno, da narediš tisto razliko, ne? Da je fotografija ni ob, na sredi belega dneva, ne? Kadar so barve preveč močne in hudi kontrasti, treba prideti ob sončnem zahodu ali pa ob sončnem vzhodu, kadar so barve nežne. In zagotovo treba poštevati tudi vreme, ne? Vremensko napoved. Pri krajinski fotografiji je vedno del fotografije nebo. In če smo recimo brez oblakov, ni v redu. Fajn je, da so oblaki, ne, recimo. To je en dejavnik, na katerega moramo biti pozorni, da obarvajo ta zgornji del fotografije. Pa je tukaj na Obali dosti takih lokacij, primernih? Ja, že Izolska občina ima ogromno lepih pogledov na morje. Včasih se v pravih pogojih, kadar je čisto ozračje, pogled seže vse do Alp in do Triglava.
Kje pa je tvoja najljubša lokacija za krajinsko fotografijo tukaj? Več jih je. Ena izmed teh je zagotovo to, kar sem omenil, ta, ki sem jo omenil, to je Izola. Predvsem v zimskem času, kadar so temperature nekoliko nižje in ni tega mrčavosti, ki nastane zaradi vročine in izhlapevanja morja, seže pogled do Alp in ta pogled z Izolo in z Alpami v zadju in s Triglavom je res fantastičen. Za dobro krajinsko fotografijo pa rabimo tudi pravo opremo. Kakšna je to? Zagotovo stojalo, fotoaparat in en kup objektivov. Jaz pa predlagam morda, da bi kar poskusila narediti kakšno fotografijo. Kaj praviš? Z veseljem, nikoli še nisem. No, trenutno imamo gor teleobjektiv, kar pomeni, da bomo lahko to vasico, korte še nekoliko približali. In vedno smo pozorni, recimo, da nek osrednji subjekt postavimo v tretjine. V tem primeru imamo cerkvico na središču vasi korte. Tako da lahko pogledaš malo skozi, pa pogledaš, kako zgleda. O, wow, kar za okvir, skoraj. In tle imamo sprožilec in sprožimo, ne, preprosto. V tem primeru, ko imamo modro nebo po oblake, pa je fajn tudi na objektiv nastaviti polar filter, ki še bolj nekako izniči tiste neuporabne barve in doda več neuporabno svetlobo in doda barve. Super. Tako da, tukaj je v torbi. A, pa še moj ključ. Kje pa je še ta filter? Tukaj, v torbici. Tole. Evo. Filter pa postavimo tako gor, ne? Na sprednji del objektiva. Ok. Bova prej še prebrala, kaj pravi ključ. Pozdravljena. Kot si danes že slišala, je bila Izola nekdaj otok. Podobo otoka je izgubila v začetku prejšnjega stoletja. Na nekdanjih solinah so nastala močvirja in zaradi tega so začeli postopno zasipavanje ter s tem zbrisali značilnosti otoka. Tokratno vprašanje za tvoje gledalce je čisto preprosto. Katero mesto leži na južni obali Tržaškega zaliva med mestoma Piran in Koper? Ti, Ingrid, pa obišči obmorsko rezidencialno rimsko vilo. Se vidiva kmalu. Kje bi pa ta vila bila? To pa je v Simonovem zalivu, čisto ob morju. Ok, super. Bi še malo poskusila, ne? Ja, sicer pa glede ključa, jaz sem veril, da ga imamo, ne? Da ga imamo v torbi, ampak dokler nisi naredila dobro fotografijo oziroma vsaj poskusila, tega nisem mogla razkriti, ne? Ja, hvala vseeno. Tako da imamo še malo poskusiti. Do danes priznam, da sem se v to okolico hodila zgolj kopat s svojimi prijatelji, za raziskovanje zgodovine pa mi je vedno zmanjkalo časa. Pozabljena izolska skrivnost približa mesto Izola obiskovalcem na čisto poseben nov način. Prepričana sem, da bom tudi jaz v nadaljevanju odkrila več o tem. Se vidimo jutri in nasvidenje.